ask them, huh? Yeah, ask them. Okay. Tudi da veš poklica, da bo zdaj, veš? Dobar dan. Jaz bi pa želel preiskovalnega policista s tem, da se bom pripravil proti vašemu direktorju policije. Okay, gre. Hvala ti. Ajde, drž se. Čau. Prosim. A pač gre za postopek MK Ultra. Tukaj sem se že zglasil predhodno, ampak nismo zadevo končali, ker boš gospod ne vedel, kaj je MK Ultra. Pa bi želel, se pravi policista, ki ve, kaj je MK Ultra postopek. Ja, vprašaj svojega nadrejenega, če vi ne veste, kaj je MK Ultra postopek. Kako mislite? Ne razumem. Kaj je postopek MK Ultra? Postopek MK Ultra v vašem primeru, iz vaše policijske, s čim vas bom jaz vašo policijsko postajo uradno naslovil pred kazenskim sodiščem. Se pravi, je postopek pranja možganov z sredstvi, ki te stvari omogočajo, se pravi, z drogiranjem človeka, ki omogočajo nadzornim ogarom policijskim izvajanje nasilja nad posameznikom v različne namene. To je lahko v namene terorizma, lahko je v namene dokazovanje kakšne umske bolezni in tako naprej. Recimo tako na kratko povedano, kaj je postopek. In to je izvajala vaša policijska enota tudi med drugim. Predhodno pred vami vaša policijska enota v Novem mestu od mojega leta ena rojstva. Se pravi, pod Josipom Brozom Tito sem to začelo. Ja? Ampak tudi ta zadeva, zaradi katere sem se jaz danes zglasil tukaj, direktno naslavljam, bom naslovil pritožbo proti vašemu direktorju policije, zaradi tega, ker je upleten kar v eni niz takšnih postopkov proti men, s katerimi je hotel dokazati pač neke stvari, da je z mano narobe in take zadeve, nasilne zadeve, katere vaša policijska enota, policija, se pravi bom rekel, nadaljuje z izvajanjem proti men. Ja? Zato sem se zglasil tukaj. Se pravi, Boštjana Vasec, ja? Vam dam kakšen dokument, da bo lažje me identificirati. Recimo, jaz nimam nobenega problema, dam vam vašo uradno izkaznico tukaj. Vi ste pa gospod Pevec, ne? Vidim, da imate tri zvezdice na vaši rami, da se... Ok, hvala lepa bom lepa.
Veste kaj, jaz bom samo da avtomobila šel po eno steklenko vode, ki imam. Zdaj tega, ker bi nekaj, moram nekaj popiti. Hvala vam, bom takoj nazaj. Shit. Kluc. Yeah, I realized one thing. I realized one thing, basically, you know, I just need something to drink, but I realized one thing. I left the key again at the police shelter, at the police, at the front desk. Again, I did it. I am doing the stuff really that I'm not supposed to. And this is the stuff they talked about all the time during MK Ultra. Why do you again leave the key? Why do you leave the key? The answer is very simple. During MK Ultra, they were using exactly the women's pants. The women's pants was a subject, basically the pants that are like this, hanged on to. And that makes impossible almost to get to the pockets and, you know, put the stuff into the pockets, because this is the, they don't have any front pockets and stuff like this. And so it, everything they did, all the stuff they did, they developed literally on evaluation of other people, of other subjects, other police, well, of the police investigators whom they tested for this procedure. Srečamo, ne? Hvala. Dobar dan, želim. Vi ste prišli nekaj varijata podati izjavo, ali kako ste mi rekli? Yeah. Ja. Seveda. Tu se ne zgodi vsak dan, tu ni kar neki, tu je... V bistvu on zahteval zaporni nalog za vašega direktora Ilušića. Ti je direktor policije na ovom mestu, ne? Tule je bila moja osebna izkaznica. Da prvo moramo čez postopek, se pravi, ne? Ni čez kar tako nastavno to, ne? Če se boste odločili že danes, da boste to naredili prav. Ampak boste pa to naredili.
Takole je taka ta zadeva. Jaz sem tukaj se zglasil spet zaradi vašega nasilja, se pravi zaradi izvajanja nasilja proti meni vaše policijske postaje. Direktno v tem primeru, direktno ta primer, ki je bil preten v direktor policije Juršič, ki je bil tudi eden izmed policistov, ki je nad mano izvajal nasilje preko NK Ultra. Vam je znano, kaj je NK Ultra? Ni vam znano. Bi se vi lahko meni predstavil? Policist Rok Rezel, policista predstavljena. Rok Rezel, aha. Vi ste policist, ste preiskovalni policist? Policist. Preiskovalni policist. Sem policist, moj poklic je policist. Ok, dobro, v redu. Danes sem se... MK Ultra ste rekel. Tako, MK Ultra, ja. MK Ultra. MK Ultra. Čudno se mi zdi, da nihče od vaših policistov ni seznanjen. Oni preko policije izvajajo nasilje. Sem prav zastopil? Glede na to, da ste policist, pa da ničesar ne veste v MK Ultri, ne? Vi ne veste ničesar v MK Ultri, gospod Rezel. Vi niste o tem postopku nič seznanjen. Mene poznate? Noč nisem seznanjen, tudi vas ne poznam. Mene tudi ne poznate? Tudi vas ne poznam, ne vem, se že kdaj videla, da se nisla. Ne se vam ne znam, ne zdim. Da mi, vi mene poznate. Vi se meni znam zdite, ja. Lahko, ne vem. Se pravi, postopek MK Ultra v vašem primeru, v policijskem primeru, vaše policijske postaje, vaše prehodne policijske postaje, se pravi policijske postaje, ki je bila še v mestu, se je začel nad mano izvajati z starost, moja starost je enega leta. Take stvari v Jugoslaviji, takrat, ker je bil, jaz sem bil rojen leta 1971, decembra 9. Ni mogel, ker je bil Josip Broz Tito tist, ki je to zadevo izvajal, nihče drug delati kot policija. Yeah. Pa tudi danes, oziroma po osamosvojitvi Slovenije, glede na to, da so bili vsi vaši slovenski politiki v to zadevo upleteni, da je bil vaš parlament v to zadevo upleten, te zadeve ni vodil nihče drug kot, še posebej zaradi morda 50 vaših zaposlenih tam noter, ki je bil direkt, ki so bili v tej zadevi noter. Upleteni v to zadevo. Ni mogel biti nihče drug kot policija. Tu je pritožba proti policijski postaji. V tem konkretnem primeru zdajle, katerega bom navedel, med drugim. Zdaj, pritožbo bi rad podal, čeprav zastopam, bi rad dal pritožbo. Pritožbo dajem. Podajem pritožbo. It's hot outside, and I was doing some exercise to get water. Boštjan Avsec, tako je, ja? Tako da. Če želite podati pritožbo, ja. Tako da za vas inčnik in papir. Aha. Pač napišete zadevo, ja. Čitljivo bere, mislim, čitljivo pišete, da se bo dalo potem brk. Lahko pa tudi po elektronski pošti napišete in pošljete na uradni predal, kot ste upravili na ovom mestu, na policijo. Jaz bom čisto povedal, meni je to bolj, kako bi rekel, bolj lušno. Veste, kaj je lušno? Da boste napisal na roke, pošte povedali. Lušno, bolj lušno mi je osebno prijede, pa z vami se te stvari pomeni. Ok, ampak pritožba, veste zakaj? Ampak pritožba je tako stopek, da veste, napišete veste zakaj? Veste zakaj? Da bom utemeljim to zadevo.
Tu imate vi prav, jaz se z vami strinjam. Vendar gre tukaj za postopek MHE Ultra. In predhodno sem omenil vašega direktorja policije. Ja, Juršiča, da direktno proti njemu podajam kazenski postopek. Se pravi, da prvo moramo do tega priti, ali ste vi sploh kvalificirani, oziroma kdo je kvalificiran policij za takšno proceduro. Vsak pač ne more jeti preiskovati svojega nadrejenega direktorja policije. A me zastopite, kaj hočem povedati? To ni tako enostavna stvar, da bi šel... Zdaj zato pa mogoče bo boljš, da napišete, kaj ste hotel povedati. Ja. Pošljete na uradni predal policije, to bo Ljubljana dobila, noben prej iz novega mesta, in bojo oni dali človeku, ki je za to usposobljen. Zaradi tega, ker vi z drugimi besedami nimate nikogar na policijski postaji novo mesto, ki bi to lahko spreiskoval, to stvar. Jaz sploh ne vem, kaj želite podati zopr njega. Vem, se niste slišal. Niste dovolili, da bi povedal. Rekli ste samo eno sekundo. Začel sem te stvari razlagati. Rekel ste, da bi dal pritožbo. Zaradi tega sem rekel sem sekundo in sem vam šel poslušnik in papir, da lahko napišete tu, ali pa, kot sem povedal, pošljete doma natipkate ali prinesete sem osebno, ali pa pošljete na elektronski naslov. Je že natipkano. Zato sem bil začuden. Začuden sem bil, ker vi mene niste poznal. Ja, jaz ne vem, od kje vas ne poznam, res ne. Jaz sem skrenil, dva policista, ki sta šla not, taka dolga gospa, ki je šla not blondna, pa za njo je šel en gospod, v bistvu še kolega od psihiatra Kapša. Ne vem, za enega policista, tukaj na vaši policijski enoti, ki mene ne bi poznal. Tu sem Evo, jaz sem prvi, jaz vas ne poznam. Ok, roko ste dvignil gor. Veste, kaj to pomeni? Da sem se javil, da sem prvi, ki vas ne poznam. V bistvu v Sloveniji ni niti sodišča, ki bi lahko mene zastopalo. Tu se zavedete. Jaz sem sodišče v tem primeru. Vi ste zdaj za prisego naredili, ste rekli, da vi mene ne poznate, kar je laž. Tu vam bom izpovedal, lažete, meni bo v brez. Zdaj mi lažete, meni bo v brez. No, zdaj mi povedajte, če imate, zdaj boste kaj povedali, boste meni govorili, da vam lažem. Jaz vas ne poznam. Vi meni lažete zdaj, ko ste rekli, da vi mene ne poznate, vi meni lažete. Od kje vas ne poznam, hajde? Vi ste bil v tem postopku in ti v... V katerem postopku? Srečal smo se predhodno. Ok. Sva se srečala, ja, povedajte, gledaj pa kje. Gospod, veste kako je? Vi ste mi dal papir tukaj, da bom napisal pritožbo. Ja, ker ste rekel, da bom pritožbo napisal, ja. Dovoljte, da utemeljim to zadevo. Pritožba je že napisana za dokaze. Ok. V angleškem jeziku sicer. V redu. A me zastopite? Prav. Če bi hotel iz pritožbo podati tukaj, ta pritožba bi bila verjetno tisoč strani dolga, najmanj. Jaz pa nimam časa, da bi pisal pritožbo, ki bi bila tisoč strani dolga, s tem, da se boste vi nad mano izvajali, vi policijska enota nad mano izvajali nasilje, še naprej. Okay. Danes sem spet utrpel nasilje. Ne bo šlo tako, gospod. Nekoga, ja, boste, mogo, nekoga boste pač moral dobiti, zato da bo ta postopek, da bom lahko uradno oziroma verbalno podal to pritožbo. In da bo še z mano preko tega postopka.
čuden postopek preiskovalni, čudna zadeva je tola. Kaj zdaj bi hočete to kaj zdaj vrejte? Kaj zdaj ne vrejte? Samo trenutno. Tule je zdaj bo tako agresivno, ker ste ven prišel tam preko vrat. Tam je znak enotra, da smete snemati. Kje je znak, da je znotra, ne smem snemati? Tam je na vrati, kje je napis. Ok. Veste, kako agresivno ste vi zdaj prišli čez vrata? A veste, kako agresivno ste se vi... A veste, kako agresivno ste vi... A vi, a dovolite, da se vprašam? Vi meni govorite, da sem agresivno. Zelo agresivno. Ja, povedite, kaj hočete. Potem je pa gospod ostal tudi zelo agresivno. Dajte povedati, kaj hočete. Ne izvaja nad mano agresijo. Jaz nisem agresiv. Ne izvaja nad mano agresijo. Jaz nisem tega agresiv. Ne izvaja nad mano agresijo. Jaz sem tukaj prišel podati potožbo. No, vredo. Razumeš? In razložil sem vam, kako se podala pritožba. Kaj želite? Prišel sem se pritožiti tukaj. Pravico imam tukaj pritožice. No, kakšno? Izvolite. Gospod, je do dva papirja tukaj. Ja, lahko dan cel pol. Vprašam, da skoliko ste jih prinesel sabo? Dva papirja ste. Ja, trenutno imam... In kaj sem vam jaz povedal? Koliko strani je potrebni za pritožbo? In kaj sem vam povedal, proti komu je ta pritožba? Ja, proti celotni policijski postaji, ja, specifično, pa še najbolj proti vašemu direktorju. In razložil sem vam postopek pritožbe. Sem razložil. Vi ste razložili, naj se pritožim v Ljubljano. Ne, bom še enkrat, deva še enkrat od začetka, ali pa da tukaj lahko napišete. Čakaj, ustavite se zdaj, bom jaz povedal. Jaz sem rekel, da lahko napišete pisno, lahko tule napišete. Čitljivo, da bo berljivo tudi ostalo. To sem jaz zdaj povedal. Čakaj zdaj, da povem do konca. Poslušam. Drugo varianto sem pa rekel, da lahko pošljete elektronsko. Točno to sem jaz zdaj tudi povedal. Na mail. Policijske postaje, policijske uprave ali pa v Ljubljano. Gospod Rezel, točno to sem jaz zdaj tukaj povedal. Gospod Rezel, ne Rezel. Dobro, natančno to sem jaz tukaj povedal. To je tisto, kar sem jaz povedal zdaj. Ok, boste podobili ni bilo, ni bilo, da nisem povedal, kaj ste vi povedal, ne?
Ja začenil ste, da sem jaz rekel, da pošljete pritožbo v Ljubljano. Ali pa, da naj se tukaj usedem, pa da jo napišem. Jaz sem pa rekel zdaj, da lahko pošljete na policijsko postajo Novo mesto elektronsko, lahko na policijsko upravo Novo mesto elektronsko, lahko v Ljubljano elektronsko, lahko pisno, kakorkoli. Sve sem rekel, da sploh ni problema. Zaradi tega, ker vi, gospod Pevec, ne, ste, ne? Vi nimate nikogar, s komer bi jaz lahko se usedno usedel, pa te zadeve izkasiral. Ja, ne vem, koga bi želel. Od vodstva, recimo, tu je tisto, kar sem jaz hodil z psihijatrično bolnico, ki ste meni naredili. Tu je tisto, kar sem jaz. O tem očoško sem jaz. Vi pojmo očitno, kaj so se videli pogovarjali. Tu je plačilo. Zato, kar ste vi meni naredili. Tukaj ste pred mano prišli. Okay. Začel sem se prijeti nazaj. Imate kamere tukaj? Imate kamere tukaj? Zahtevam posnetek tega. Zahtevam posnetek. In prav bom rekel, ne vem, nisem sadist, ampak prav uživac sem začel. Ni problema. Poredno, jaz bom zabeležil, da se ta posnetek danes od te zadeve. Če sem rekel, imate možnost napisati, poslati ali po elektronsko. To vam je že vam povedal, da je pokažel. Nimamo pa tako, kot ste vi rekel. Kako? Ne, pravim, vi ste zahteval nekega človeka, ki je pristojen za to. Za pritožbe, ne? Tako. Kar bi policijska postaja 100% imate, o temu nobenega dvoma, ne? Ne, tu neki pristojni je mogoče pomočnik načelnika, ki ga pa zdaj ni. Ne? Morate priti pa dopoldne enkrat med tednom, od 6 do 2. Okay. Takrat pa so. Tega me nihče ni objavljal. Ne, zdaj sem vam jaz povedal. Ampak ja. Tega nihče ni objavljal. Ne, do zdaj vam rekel, ja, to je res. Posnetek tega bo se dal. Ja. Sicer imam pa jaz vse zabeleženo, to zadevo. Ni s kamero, je pa zdaj audio posnetek. Okay. Ampak video posnetek tega bo se dal. In meni tukaj ni treba tega probač. Ne? Ker jaz, veste kaj, nam tu nima vpliva. Ja. Se nam nastopne.